Bo tvoja naloga, zdaj bo fantje tole prinesli in seveda morajo tudi pravila biti čist jasna za vse tiste, ki pač bodo to doma postavljali. Se pravi, samo malo, da zmerim, en meter, dober je, super je. Spravi, en meter mora biti le. En meter mora biti med temle stolčkom in med tistim le, pač kaj je to, eno tako gnezdece, košarica. In kaj je zdaj tvoja naloga? Pirhi so na tej strani pri mizi in ker je to res en tak spektakl, ne? Ta velika noč je spektakl. V eni roki imaš šunko, v drugi roki imaš potico. Jajc nimaš kam dat, moraš jih pa prenesti tja nujno, ne? Ker otroci pridu in jih bojo pol iskali. Tvoja naloga bo, da si tole jajčko daš med stegna, takole, da ti bom jaz pokazal, sedi. In potem čim hitreje greš do tule. Ja, tako kaj da te lulat. Da lulat in da vržeš not. Ja, vržeš not. Ja. Čist razstavljeno. In poskušaš, pazi to, v pol minute tega čim več izvesti. Aha, pravi čim več jajc prenesti. Ja, daj, daj, probi, enega si daš. Ne, ne, kar sedaj si ga namontiri, tako. Dobre, tako. Visoke petke. Ne, ni treba, ne. Izpustiš. Vredno, a si lahko dam dol pete? Lahko si veš, da si lahko dal. Dajmo en aplavz, da je dal pete. Daj ste videli. Čiv tole, le, super je. To punce se rade nekak slačijo, pri nas vedno začnejo s petami. Dobre, si pripravljena? Ja. Pol minute, ben smo ready. Okej, daj se postavljene rekorda. Začne. Ajde, gremo, hiter, hiter, ajde. Dobar. Opa! Kabala, ne! Dobre, prvo, prvo, prvo! Se kar spusti, ne rabeš to čepat, sam spusti ga, topi! Priznamo? Ijoj. Pet! Rigorozni. Pet, no, en je mim padel, no. Draga režija, lahko priznamo pet, prosim. Dajmo se čosti, režija. Lahko, bravo, evo, uhu. To je to. Pol minute si prenesla pet to in zdaj na vas, gledalci, da ta rekord podrete. Ne ponovimo, med stolama mora biti meter razlike, pirh morate prenesti z nogama, tako da jutri, ko boste imeli velikonočno pojedino, lahko krati še ta rekord podrete. Ja, pa naj še babica, pa star foter, pa vsi naj poskušajo. Ker je tu dobra gimnastika, ne? Ne, to se, mislim, da se da še boljš. Ja, se da še. A več na enkrat? Premagal me bojo zihar, ja. Premagal me zihar, ok. Si zagrizena, ne? Vidim, da si tekmovalna. To je bilo to, ne? Si pokazala to. Da, daj, v glavnem, slovenskem rekorderju bo podarila pogoštitev v gostilni pri šefu za dve osebi, še enomesečni voj dostop. Vaše posnetke do četrtka pričakujeva na najnem Facebook profilu in elektronskem naslovu vitimberošov@pop-tv.si. In tole je bil... Vaši, gremo. Tole je bil za dve prekord, ne bukor. Gledajte live vsako soboto ob 20 na Pop TV. Ter kadarkoli in kjerkoli na voju. Pika si.